Teden je naokoli in zopet lepo pozdravljeni v oddaji ŠKL. Sezona smučarskih skokov je že v polnem teku in danes bomo o njih govorili s Cenetom Prevcem, ki se mi bo pridružil takoj po napovedniku. Ne vem, če greš po daljšem času na kakšno skakalnico na novo ali pa kdaj rada zabavno, ker so malo nenormalne razmere, da je veter ni ravno tak, da bi vedel, kaj bo. Ali pa kaj greš na novo na kakšno letalenco, ampak pri meni, ko sem še mlad pa neumen, je za enkrat, če bolj tisto navdušen, je kakšnega strahu še ni bilo. Prvo moraš imeti ravno težje, ker smučke imajo streme in je praktično na ta usna termen noga noc zataknjena. To bo manje, da če zaustave smučka ne uspadeš, če ne pa ne hrbet. V studiju se mi je že pridružil Cene Prevc, smučarski skakalec. Živjo. Živjo. Skoki. Najprej je skakal tvoj oče, potem še Peter. A je to kaj vplivalo na to, da si tudi ti začel s smučarskimi skoki, ali je bilo to čist na ključe in tvoja odločitev? Ja, dejansko je to kar veliko moglo vplivati. No, če ne drugega, je bilo kakšen let potem, ko je Peter že skakal. Tak mi ni spomin, ki mi je glav stane, da sem zatim šel po njega na trening. In tisti stavek, ki je bil, je bil ati, jaz tudi hočem to delati. In ja, to je bilo to. In to je bil nekak začet, pa veselje do športa je ratal in še zdaj je. In najprej si odlične rezultate dosegel na domačih tekmovanjih, potem v celinskem pokalu, pol pa tudi krstni nastop na tekmi najvišjega ranga, pa 16. mesto v Planici, prve točke. Kako je bilo to, ko ti to uspe pred domačimi gledalci doma? Prvi tak nastop. Ja. Tist let je mene bolj živciralo, da so mi ravno velikanko podarili, da je bilo pa treba na tamal skakati, ampak je pa res, da če nekako pogledam to dejansko, da zaradi tega tudi pa, da sem tako dobre rezultate sploh dosegel, ker nikoli ne veš, kaj bi bilo na letalenc. Je pa potem šele kasnejša leta sem nekako opazil v Planici, da je tista prav posebno vzdušje, ki se ga ne da opisati v Planici rata na domačem terenu. Domači navijači. Vsi pridejo pogledat, ne? Noro. Kako ti gre pa kaj letos, drugač nismo te še videli v svetovnem pokalu, tako kaj kmalo lahko pričakujemo mogoče? Kako bi rekel, srednja žalost. Skokih dostkrat je tudi tako, zdaj še ne lažje tako razložiš, da kaj ti gre, je zelo enostaven, kaj ti ne gre, nimaš pojma za kva. Iščeš in upaš, da čim prej najdeš in jaz sem trenutno v tej fazi. Tako da po svoje sami ne rajš videl, da bilo že jutr, bomo pa videli kdaj. In mogoče bo, ampak zato, da pač gre tako, kaj mora iti, pa potrebuješ veliko treninga in tudi mi smo se odpravili na en trening. Na trening smučarskih skokov smo se odpravili kam drugam kot v Planico, kjer so trenirali skakalci smučarskega kluba Triglav Kranj. Trening je sestavljen na podlagi vsega posameznika, odvisno od to, kako pač kakšne ima predispozicije, tako da je dejansko vsak ima posebej trening, različni treningi so. Na čem pa je poudarek na treningi? To je pa čisto odvisno od časa, se pravi v začetku sezone se predvsem delajo treningi v telovadnici, bolj bazo. Zdaj pa veliko več delamo na eksplozivni moči in s tem v bistvu probamo tekmovalce pripraviti na to, da je čim bolj eksplozivan na skakalnici in čim bolj odelano, čim več naredi na skakalnici. Glavni del je seveda skakanje, poleg tega pa so treningi še... Kondicijski. To so pa različni, kakšni imajo podarek na moč, kakšni na eksplozivnost, kakšni pa na samo tehniko, da še na tleh malo izpilimo. Sam sem po svoje bi skoraj rekel, da mi je še tehnika ne bo gre, zato mi je to treba ne manj delati. Ne? Delaš na tistem, kar ti ne več manjka. Pri športu pa je pomembna tudi dobra psihična priprava in pri skokih ni nič drugače. Pravzaprav ja, v skokih je dejansko kar zelo veliko od glave. Ti omogoče pravzaprav tudi tam nekje v srednjem delu izobraževanja je nekako že skoraj obvezno, zato da se s tem seznaniš s delo s psihologom, kjer počneš na to, potem v profesionalni ravni se pa nekako samo odločiš, če boš delo z njim ali ne. Pri skokih pa gre do stvari postopoma, ne začne se kar takoj s skakanjem.
v Triglavu je tako, da v bistvu začnemo, se tudi gotovo v ostalih klubih, začnemo z delom predvsem na koordinaciji, se pravi na razvoju in na različnih športih, tako da se ukvarjajo z različnimi športi, tudi z nogometom, košarko, odbojko pač probamo čim bolj razširiti bazo znanja. Potem pa pri približno 15 letih, oziroma že pri 13 se začne počasi malo več delati na skokih, potem pa pri 15 se pa pač specializira v skoke oziroma nordijsko kombinacijo. Ja, začneš praktično s smučanjem, pa čez en kucel, pa čez na en mehen skakalenc, pa zmeri večja skakalenca. Tekmovanja so pa tako, kot imaš pri vseh športih različne range ali pa pri kakšnih ekipnih športih lige. Imaš nekaj nekakve, pa je mednarodna tekmovanja so tri vrste tekmovanja, pravzaprav bi lahko rekel prva, druga, tretja liga. In nekakve, da moraš imeti točke ene, da lahko prideš v naslednjo. Ko na začetku sediš na zaletišču, je trema seveda prisotna. Potem, po ogromno skokih, pa adrenalin povzročijo druge stvari. Ja, od obdobja odvisno, ne vem, če greš po daljšem času na kakšno skakalenco na novo ali pa kdaj rata zabavno, ker so malo nenormalne razmere, da je veter ni ravno tak, da bi vedel, kaj bo. Ali pa, kaj greš na novo na kakšno letalenco, ampak pri meni, ko sem še mlad pa neumen, je za enkrat, če je bil tisto navdušen, je kakšnega strahu še ni bilo. In tudi mi, Cenetu in drugim skakalcem, želimo veliko navdušenja in dobrih skokov. Prosto, naravno. Z nami je vrednost prostega časa večja. Karkoli radi počnete, smo poleg. Z dobro ponudbo in zanesljivimi storitvami za vaš dom in prosti čas. T2. Tako kot mora biti. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Nova na tržišču. Paštete, moj pa te. Dobra frizura se ne zgodi po naključju, zgodi se pri dobrem frizerju. Saša Design, frizerski salon in svetovanje. Korak do popolne lepote. www.sašadesign.si V sezoni 2016 v Engelbergu ste bili prvič v zgodovini smučarskih skokov na skakalnici Trije bratje. Mediji pa gledalci so to zelo podarjali. Kako pa ste vi to doživljali? Kako si ti mogoče doživljal biti pač skupaj z Domnom in s Petrom? Če zdaj to tako začnem, mi smo že tako vsak zelo po svoje. Vidimo se zelo malo, še takrat, ki pa se pa praktično raje vsem drugo zgovarjamo. In takrat, ki je ta pom-pom ratov, je bilo tudi na drugim, ker smo mi bolj ga pojmiril. Jaz delno pravi, tudi sam zaradi tega, ker smo se preveč, kot v Sloveniji, poudarjali v prednost nas, ki so pa dejansko nas je bilo že svetovem pokal 7 Slovencev. 7 nas je bilo tam odličnih, ne samo mi trije. Konkretno, če zase reče,
še par boljših od mene. Tudi konkretno kdaj, a ne, preveč mečejo na svenke ogromen drugih nadobudnih skakalčev še v Sloveniji. In nam je bolj živce kranžal, kaj pa kar bolj druzga, no. Ni bilo pač nič drugače kot na kakšni drugi tekmi, ko ni bila to. V bistvu še bolj naporno kvečem. Bolj naporno, ja, pa kakšni stiki z javnost, tisti se odnose stiki z javnost, mi je imel več dela zaradi tega. Nastopil si tudi na poletih v Planici in v Planici tudi dosegel svoj osebni rekord 205 metrov. Nam lahko malo poveš, kakšni so ti občutki, ko si tako dolg v zraku in preskočaš to magično 200-tko? Ja, v skokih je 200 metrov še vedno neka magična meja, čeprav z leta v leto mislim, da to je vedno manj magična, se počasi pomika to na kakšno višjo značko. Je pa nekako tako, da zase sigurno, pa verjetno za večino skakalcev lahko rečem, da ti spomen, ko je v zraku, to je že kar neke vrste droga. Želiš, da traja čim dlje, se pravi dlje, ko gre bolj uživaš. In ti si želiš še dlje? Še vede, sploh odkar me je mlajši brat preskočil. In to ne gre tako. To ne gre. Bova nadaljevala pogovor, zdaj le greva k še enemu športnemu prispevku. Poglejmo si, kako smo se imeli. Devetega januarja, natanko mesec dni pred slavnostno otvoritvijo zimskih olimpijskih iger v Pjongčangu, je Olimpijski komite Slovenije prižgal svojo, slovensko baklo. Cilj prižiga slovenske bakle je povezati Slovenijo navijače še pred olimpijskimi igrami, saj vemo, da ravno šport nas najbolj povezuje in uspehi vrhunskih športnikov so nekaj, kar nas delajo ponosno in zato začenjamo že z januarjem, en mesec pred olimpijskim igram s tem projektom. Želja je, da v bistvu s tem olimpijci in otroci, navijači, kdorkoli v bistvu navijamo, spodbujamo naše olimpice, ki bodo nastopali v Pjongčangu in jim z dobrim željem zaželimo dobre nastope na olimpijskih igrah. Dragi Filip Lister, želim ti, da bi bil najboljši v svoji kategoriji na olimpijskih igrah v Pjongčangu. Pa še nekaj smešnega o Filipu Flisarju, naj ti brki dajo krila. Bakla se je na dan prižiga odpeljala iz Ljubljane in bo v naslednjih 21 dneh potovala po Sloveniji. Obiskala bo Mojstrano, Jesenice, Tržič, Celje, Velenje, Maribor, Črno na Koroškem in se 29. januarja vrnila v Ljubljano, kjer jo bodo predali slovenski olimpijski reprezentanci. Ja, Tomaž Razingar je tisti olimpijec, ki v bistvu spremlja baklo iz kraja v kraj. V vsakem kraju se mu bojo pa podružili tudi tisti olimpici, ki so pomembno zaznamovali slovensko olimpijsko zgodovino. Recimo jutri v Mojstrani bo v naši družbi Jure Košir, pa Lenka Dovžan, v Tržiču Bojan Križaj, Žan Košir, pa da ne naštevam še vseh ostalih. Res nam je v veselje, da so tudi olimpici tako pozitivno sprejeli ta projekt in da so se res pridružili v velikem številu. Od olimpijskih iger nas torej loči še en mesec in vsi jih že nestrpno pričakujemo. Ja, sigurno še odštevamo, ko se bojo olimpijske igre začele. Naši športniki nas vedno toliko razveseljujejo. Ja, vsi smo že nestrpni. Športnica nekdanja, v bistvu spremljam še vedno nastope smučarjev seveda in tudi vseh ostalih se pravi športnikov, tako zimskih kot poletnih. In z veseljem držimo pesti že sedaj, da bodo čim bolj uspešni v Pjongčangu na olimpijskih igrah. Več o dogodkih, ki spremljajo potovanje slovenske bakle, najdete na njihovi spletni strani in lepo vabljeni, da jih obiščete. Skoki so sicer individualni šport, ampak s fanti, s reprezentanci iz ekipe preživite ogromno časa skupaj. Si kdaj date tudi kakšen prijateljski nasvet, ali to raješ prepustite trenerjem, pa se pogovarjate čisto o drugih stvarih, recimo na poti, v hotelih, kjerkoli že ste? Ja, to praktično rateš, kot ena mala družina. Večinoma je to posem trenerjeva vloga, ampak ko kakšnemu že dolgo ne gre, tudi ko skupaj gledamo kakšne kamere, kdaj kakšen da pač predlog ali pa mogoče kaj tako, ampak še vedno trenerjeva beseda je tista glavna, ker on je tudi zato tam.
tekmovalni sezoni se recimo zelo hitro premikate iz enega kraja v kraj, iz skakalnice na skakalnico in pogosto slišimo, da recimo nekmu skakalcu določena skakalnica pač ne odgovarja. Kako to prilagajanje v bistvu poteka? Kako gre to mogoče tebi? Meni dejansko za povprečje po moje malo slabi, ampak da rabim več skakov, da pridem do tistega svojega že optimalno dobrega oziroma odličnega skoka. Ampak jaz, ki eni pravijo, da je ena skakalnica dobra, ena slaba, jaz pravim, nobena ni slaba, na vsako se moraš drugače navaditi. Vsaka skakalnica je zase po svoje dobra, le ti se moraš naučiti na nje skočiti. In različno so zaletišča, oziroma kaj je tisto, kar je drugače, pa mogoče gledalci itak ne razumemo, zakaj se gre? Po svoje so totalne malenkosti, ja. Način, kaki zaletiš je speljan, sama višina preko pukla, višina v drugem delu. Dosti bolj pojde tudi po občutku, ali misliš, da pristaneš iz visoke višine ali da te čisto pri tleh vleče udaljavo. Nekaj, kar mi sploh ne opazimo za skakalce, je pa to razlika. Ja, malenkosti, ki takoj opaziš, ko se enega spustiš. Bova se skakam še vrnila, sedaj gremo na hitrostno drsanje. Hitrostno drsanje je šport, pri katerem že začetniki dosegajo hitrost do 30 km na uro, bolj izkušeni pa drsajo tudi do 50 km na uro. Ja, v bistvu greš postopoma, napreduješ na hitrosti, najprej se osredotočaš na tehniko, pol viša se hitrost, mora se izboljša tehnika, tako da se kar ponavadi navadiš na vso hitrost. Pri tem športu me privlači adrenalin, hitrost, taktike. Ta šport je tudi zelo zanimiv zaradi tega, ker nas več tako je istočasen, tako da marsikaj se lahko zgodi, vsakeč nekaj novega. S tem športom se otroci začnejo ukvarjati že pri 4 letih. Trening v Celju pomaga voditi tudi David Manolot iz Madžarske, njihov trening pa traja 2 uri. Trening se začne kot ponavadi pri vseh športih z ogrevanjem. Zatem se otroci oziroma drsavci oblečejo v opremo, lotijo se postavljanja zaščitnih blazin, kar je bistvenega pomena na ledu, da poskrbijo za varnost. Zatem se odpravijo na led. Tekmuje in trenirajo v polni opremi. Najpomembnejše so drsalke. Razlika med umetnostnimi drsalkami in hitrostnimi drsalkami, na primer, je dolžina klinje. Ta je približno 17-inčna, to je ponavadi najdaljša. Prav tako je klinja ožja, približno 1 mm do 2 premera. Ter čevelj sega samo do začetka gležnja, se pravi do prve kosti na gležnju, zato ker je položaj drsalni dosti nižji kot pri umetnostnem drsanju, kar omogoča drsalcu, da lahko koleno potisne popolnoma čez zadnji del prsta. Poleg drsak je seveda dres, ki mora biti prijet zaradi aerodinamičnosti, čelada, dobro je, da ima še čala. Pod našim dresom je še ena obleka, ki se imenuje podres, kevler, in seveda služi, da se porežejo. Potem rokavice s čepki, da lažje polagaš v ovinku. To je v bistvu vse. Različni ščitniki še, pa ščitnik za vrat, da te tudi ne porežejo. Da pa si uspešen drsalec, moraš biti zelo pozoren. Na taktiko, še posebej na tekmovanju, je zelo pomembna taktika. Bolj se moraš osredotočati na tehniko, kot pa na hitrost. Če delaš dobro tehniko, ti na hitrost ni treba skrbeti. Pa kar odvisen je od različnih disciplin. Ne? Recimo na najkrajši moraš biti pozoren najbolj pri štartu, ne? Zato da si že izboriš najboljše mesto na začetku, potem ga je malo težje pridobiti na koncu. Na 1500 metrih, na najdaljši distanci, je pa kar pomemben, pač, da spremljaš tekmo, da veš, kdaj prehiteti, kdaj pazi, da te kdo drug ne prehiti. Ne? Veseli so vsakega novega člana, zato se jim kar pogumno pridružite. V intervjuih smo večkrat zasledili, da je Peter tvoj vzornik. Pa če bi še koga izbral iz sveta smučarskih skokov ali pa iz športa na splošno, je še kdo tvoj vzornik? Ja, zakaj? Mogoče sem to kdaj omenil, ampak na splošno jaz nikoli nisem imel vzornikov ogromno,
tisto, ki pa je v kakšni celo kot idola, oziroma da sem sam pa eno zlogiral, pa nikoli, niti Peter. Po svoje, jaz vzornika vidim v vsaki osebi, v kateri vidim eno dobro lastnost. To je pa, jih zdaj že preko 100 po mojo se v življenju nanesel, to je bil lahko tudi en sotekmovalec, ki zdaj praktično ne skače več, pa da v tistem momentu, pred ne vem kolikim leti, se nekaj dobrega v njemu videl. In ko nanese ogromno dobrih stvari, ki jih lahko pobereš. Ja, pa to ne samo v skokih, ampak v vsakdanjem življenju. Lahko že en sošolc, ki mu rečeš, pismo, da se pa zna učiti, sem še jaz ko probal. In ko so ravno pri šoli, po končani srednji šoli si se odločil za študij elektrotehnike. Kako ti uspe usklajevati in šolo in treninge in potem tekmovanja, pa še prosti čas? Ja, na štromu bi bil lahko zadnje čase malo več kot sem trenutno. Jaz sem tako, da nisem hotel ravno pauzirati, sem rekel, da nekaj se moram odločiti. Vzel sem po elektrotehniko v smislu, da nekaj delam, kar me veseli. Delam pa, kakor si vzamem čas oziroma kakor je volja. Zadnje leto, ki je bil svetovni pokal, je malo manj nanesel. V tem momentu je dejansko malo več, pa tistega druga, voljeni. Je tako, da planiram nekaj definitivno v prihodnosti še šolo narest, ni pa to 100% bo elektrotehnika dokončana ali zgolj neka umestna zadeva. In nekaj pač bo. Ja. Cene, najlepša hvala za obisk v studiju. Jaz ti želim tebi uspešno tako šolo oziroma kariero in športno kariero, da čim prej najdeš tisto najboljšo formo in da te kmalo spet kaj vidimo. Ni dvakrat za rešiti. Poglejmo si, kaj smo se tokrat odpravili v prostem času. Tokrat smo se odpravili na Bloke, kjer pravijo, da imajo 9 mesecev zimo, 3 mesece pa mraz in kjer imajo muzej posvečen pravemu bloškemu smučarju. Ljudje lahko videl, ko so ljudje včasih živeli s smučkami. Zakaj so jih rabile, zakaj so se uporabljale, pravi, so jih uporabljali od rojstva do smrte, kako so narejene, pa vse, kar je povezano s tem bloškem smučanje. Mislim, način življenja s smučkami. Prav bloški smučar je odpravljen za hudo zimo, za hud mraz do minus 30. Pokritje v klobuke lahko, to je, včasih so bile dvaj vrste ljudi. So bile malo bolj bogate, pa malo bolj revne. Te bogate so imali kaj iz Amerike, klobuke, površnike, volnene rokavice, volnene štumfe, hlače, špichoze vojaške, usnjene gojzdarje. Kmet je mu pa polhovko, pa površnik, ki ga je rabil za žvino futrat, hlače za flikane, tukaj vsak da je rabil. Dostkrat so bile pa čižme brez vezalk, brez šnirenc. Bloške smučke so se razvile zaradi potrebe, ker so bile zime hude in snega veliko so jih ljudje potrebovali za vse svoje opravke. So pa veliko enostavnejše od smuči, kot jih poznamo danes. Bloške smučke so dosti bile enostavno narejene. Bila je pač lesen ploh, ki je na koncu zakrivljen. Bilo je streme, ki je bilo peto z dvema klamfami na smučko, kjer se je trknila noga in pa se je z ta smučka smučila. Ne bilo nobenih posebnih vezi, noga je bila malo po svoje plesala. Vsak smučar je posebej samo eno palco. Zdaj imamo dve ponavadi, takrat je pa samo eno palco, s katero se je pomagal, da je lažje zavijal, oziroma če je bil prehitru, je pa med noge dupa se gor sev, pa se je počas dole drčil. Prvo moraš imeti ravnotežje, ker smučke imajo streme in je praktično na ta usna termen noga noc zataknjena. To bo manj, da če zaustave smučka ne uspadeš, če ne pa ne hrbet. Pol pa pomembno je, da se znaš na palce opirati. In praktično, ker se na palce opiraš, ker vijugaš, prekladaš palce z ene strani na drugo in vaja dajla mojstra in tu moraš ne trenirati in stvar lafa. V vsake hiše so imeli svoj znak za smeči. Nekatere so imeli spodaj spred malo drugače oblikovane, nekatere so imeli neke napise gore, pač v vsake hiše se je lahko ločilo, čigave so kakšne smučke. To je sploh pomembno, da so prišli v cerkuh maše, so izložili tam obstajene in ko so šli od maše, če ne je bilo označene, da te prve te boljše užil, druge malo slabije, ne te zadnje pa brez ostal. Bloško smučanje je v slavi Vojvodine Kranjske opisal že Valvazor. Najstarejši eksponat v muzeju pa je iz 17. stoletja, zato je zagotovo vreden ogleda. S tem, če mi ohrane to kulturno zgodovino in zavesti tudi druga Slovence in druge ljudi po svete, da je to bloško smučanje obstajalo, da bodo tudi oni videli,
Ne sem skandinavsko smučenje, ampak da je nam Bloha bilo smučenje že prej opisane, kot kar po Skandinaviji. Za ogled muzeja Bloški smučar se lahko dogovorite kadarkoli med tednom in zagotovo boste v njem izvedeli veliko novih in zanimivih informacij. Zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali v primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Preprosto, naravno. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost. In animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Paketna in paletna dostava po celotni Sloveniji v 24 urah. Možnost najema skladiščnih prostorov. Več informacij na telefonski številki in spletni strani. A vohaš to, eh? A vohaš? Spremembe. V svežem planinskem pištvu. Opriče to. Zime bo še prezgodaj konec. Stari vrh, smučišče v objemu narave in le dober lučaj od mestnega vrveža. Novo na Tržišču. Paštete, moj pa te. Pa smo prišli do konca še ene oddaje. Naj vas tudi danes spomnim, da s partnerjem Erste Kart podarjamo košarkarski koš in vse informacije, kako do te zanimive nagrade, najdete na naši spletni strani in na Facebooku. Se vidimo. Ti mi lepo stol ogril. Vse sem jaz del. Vse sem jaz del. Dokler ne smrdi. Ja, to tudi veste, ko je skupen ga jugo tu pa ženski. En velik strošk, pa skozi še porivati je treba. Ta bo zadalo, ta je. Ali pa veš zdaj vsi ti moderni avto, ki imajo na avtostop, pred rdeč se ti ugasne. Ja, kaj jugo je to imel že 30 let nazaj.